Prostornost bivališča je načeloma luksus, včasih pa nujna potreba. Obiskali smo mlado družino, ki živi v hiši, v kateri tako rekoč ni ovir. V naši oddaji nas poleg estetike zanima tudi nadpovprečna izkušnja bivanja. In primer tega je hiša družine Kronovšek v Savinjski dolini, ki je posebna iz več razlogov. Po izobrazbi ste računalničar. Profesionalno se ukvarjate z razvojem toplotnih črpalk, kar pomeni, da vam je energija blizu. A je tudi to vplivalo na energetsko zasnovo hiše? Ja, sigurno. Sem razvojnik po duši in tudi po profesiji z tega področja. Zato je ta hiša varčna, z precej dobro izolacijo in nizkoenergijska. Imamo ogrevanje s toplotno črpalko, Multi-S, ki izkorišča kar dva toplotna vira, se pravi lahko geotermalno energijo ali toploto okoliškega zraka, glede na to, kaj je v danem trenutku najbolj primerno pa ekonomično. Imamo tudi centralni prezračevalni sistem z rekuperacijo. V celotni hiši je talno ogrevanje, ki omogoča zelo dobro udobje in tudi enakomerno ogretost vseh prostorov. V poletnem času pa preko toplotne črpalke in konvektorjev tudi omogoča hlajenje prostorov. Po nekaj letih od izgradnje, ko sta opazila, koliko sonca dejansko posrka njuna hiša, sta se zakonca odločila še za vpeljavo sončne elektrarne. Zato so ju spremembe zakonodaje na tem področju še bolj razveselile. Kakšni so tukaj zdaj stroški oziroma kje se pozna sončna energija? Tako, s to shemo pa priključitvijo in izgradnjo sončne elektrarne za samooskrbo je mesečni strošek približno 19 evrov, kar pa pomeni prihranek okrog 1100 do 1200 evrov na leto v primerjavi pred izgradnjo sončne elektrarne. Hiša družine Kronovšek je zelo primerna za izgradnjo elektrarne, saj je del strehe usmerjen proti jugu, kar je z vidika delovanja domače sončne elektrarne najboljša orientacija strehe. Z domačo sončno elektrarno na strehi hiše lahko proizvajamo svojo lastno zeleno električno energijo, ter s tem pokrivamo svoje lastne potrebe oziroma svojo lastno porabo, s čimer se tudi dolgoročno zavarujemo pred višanjem cen dobave električne energije in si s tem kot gospodinjstvu zagotovimo tudi energetsko neodvisnost. Hkrati pripomoremo tudi pri ohranjanju okolja. Samo za informacijo nekje ocenjujemo, da pri gospodu Kronovšku bo njegova domača sončna elektrarna na letnem nivoju pripomogla k zmanjšanju emisij CO2 za več kot 5 ton. To je ekvivalent približno ohranitvi 20 dreves. Investicija v izgradnjo sončne elektrarne za samooskrbo, ki letno proizvede 11.000 kW električne energije, je stala dobrih 11.000 evrov. Prek subvencije so od države dobili 1800 evrov nepovratnih sredstev. Vse tiste, ki skrbi, da prehod na uporabo alternativnih virov energije lahko zakomplicira življenje, bo zanimiva izkušnja našega gostitelja, ki pravi, da je sama izgradnja sončne elektrarne bila ena od lažjih investicij. Priznam, da sem tudi sam bil presenečen, da je celotna izgradnja trajala samo en dan, od namestitve do same priključitve, pa tudi zdaj v dobrih 2 letih, odkar imam elektrarno, lahko rečem, da praktično ni bilo nobenih posebnih vzdrževalnih del. Najpomembnejša je kvaliteta vgrajenih materialov in montaža na streho ter garancija. Naprimer 10-letno jamstvo na nepuščanje strehe pod elektrarno in dolgoročna garancija sestavnih delov, ki znaša do 25 let. Sončno elektrarno se lahko odplačuje obročno in sicer s 7-letnim brezobrestnim odplačilom ter do 15-letnim potrošniškim kreditiranjem. Pri sončni elektrarni na ključ poskrbijo za izvedbo celotnega postopka, od izračuna ustrezne velikosti sončne elektrarne, svetovanja pa vse do priklopa sončne elektrarne na distribucijsko omrežje električne energije.
Po montaži pa uredijo tudi zavarovanje, vzdrževanje in daljinski nadzor. V Sloveniji se je za izgradnjo naše sončne elektrarne odločilo že več kot 700 gospodinjstev, kar je jasen pokazatelj, da nam investitorji oziroma te družine zaupajo. Dnevna soba je velikosti blokovskega stanovanja in meri 85 kvadratnih metrov, celo pritličje pa kar 200 kvadratnih metrov. Poleg otrok, dvojčkov Aleksa in Lukasa ter punčke Lane, veliko prostora zaradi uporabe invalidskega vozička potrebuje tudi Bogdan. Zato je bilo glavno vodilo pri gradnji hiše, da so vsi prostori v hiši in tudi vsa okolica prilagojeni in dostopni za invalidski voziček. Katere pa so glavne prilagoditve osebi na invalidskem vozičku? Kaj zahteva taka gradnja oziroma načrtovanje? Glavna stvar je, da je vse čim bolj ravno, da so vrata brez pragov, da so široka vrata, tukaj je svetle odprtine vrat 1 meter. Nekatera izmed vrat so tudi drsna, zato da je lažji vstop v prostor. Dostopen WC, tuš kabina, potem tudi bana. Pa ostalo, kot je recimo v kuhinji, kuhalna plošča, pa podobne stvari, da so dostopne za mene. A to posledično pomeni tudi malo manj pohištva, ne? Tako, vsekakor. Je zaželeno čim manj ovir, kot je pohištvo, tepihi in podobne stvari, ki so kar precejšnja ovira za osebo na invalidskem vozičku. In v ta namen smo tudi naredili en velik predprostor, pred spalnico in kopalnico, kjer imamo velike omare, vgradne omare, kjer imamo praktično shranjene vse stvari. Vaša osnovna ideja je bila, da bi imeli ravno streho, ne? Ja, seveda, želela sva si pritlično hišo zaradi dostopnosti, ker sva potem naredila relativno velik tloris v pritličju. Je posledično zaradi prostorskih aktov, ki zahtevajo relativno velik minimalni naklon strehe, saj je tukaj kmečko okolje, prišlo do tega, da je tudi ostrešje postalo precej veliko in kar nekaj prostorov, ki so trenutno še neizkoriščeni. Ampak posledično je to pomenilo, da je bila potreba po vgradnji dvigala in tudi stopnišča, kar sprva nisva načrtovala. Bogdan, v svoji hiši ste zadovoljni, to se vidi in sliši, ampak vseeno, a bi kakšno stvar, če bi še enkrat delali in naredili drugače? Ja, vsekakor, s časom se marsikaj pokaže. Midva sva računala, da bomo imela vsaj enega otroka, zdaj jih imamo kar 3. Vsekakor bi kakšne otroške prostore sedaj malo prerazporedila in drugače naredila. Ampak to so sladke skrbi, a ne? Sladke skrbi, tako.